V letošnjem letu Posavski muzej Obrežice nekako skušamo na različne načine opozoriti tudi na številne obletnice, ki so mogoče malo v ozadju zaradi vsega dogajanja, ki ga doživljamo v tej sodobnosti, a v bistvu so te obletnice tiste, ki nas morajo spomniti na res hude čase. Na čase, ko se je tukaj začela druga svetovna vojna v naših krajih, ko je bilo naše prebivalstvo res pred velikimi izzivi in številni od njih seveda so tudi bili preseljeni, izseljeni, izgnani predvsem, nekateri v delovna taborišča, kar veliko pa naših prebivalcev oziroma prednikov tudi koncentracijska taborišča. Zato sem v bistvu zelo vesela oziroma mi je v čast, da gostimo v tem letu tudi razstavo, ki so jo pripravili v sinagogi Maribor, njihov direktor oziroma direktor sinagoge Boris Hajdinjak, ki se res posveča temi, se pravi ne samo usodi židov, to, kar je ta sinagoga tudi ustanovljena, ampak seveda usodi celotnega našega ozemlja v izjemno težkih časih. In ta razstava, ki ima naslov zelo poveden, tu se je smrt utrudila do smrti, govori o slovenskih žrtvah Auschwitza in zraven seveda so tudi žrtve iz našega območja, pa dodali smo še v našem muzeju zgodbo o Stevanu Saviču, o Sevničanu, ki smo jo pripravili skupaj z njegovo hčerko Ester Savič Bizjak in to je za nas še posebna čast in upamo res, da bo ta razstava tudi eden izmed tistih korakov, da bomo nekako še bolj se zavedali te naše preteklosti, se zavedali, kaj vse so pritrpeli naši predniki, cenili te njihove žrtve in seveda bili boljši tako za sedanjost, kot tudi za prihodnost. Najlepša hvala sinagogi Maribor, Borisu Hajdinjaku, najlepša hvala gospe Esteri Savič Bizjak in hvala vam, ker si boste to spletno odprtje naše razstave ogledali od daleč, potem pa se čim prej odpravili v naš muzej in si razstavo ogledali tudi v živo. Ponosna sem na to razstavo. Zahvaljujem se vsem, ki so predvsem gospodu Hajdinjaku, ki je pripravil in pa seveda Posavskemu muzeju Brežice. In prav, da so takšne razstave v spomin in v opomin, da se kaj takšnega več ne dogaja. Jaz sem pravzaprav zelo malo vedela o teh stvarih, ker mi je oče ni mi o tem pripovedoval. Hotel je, da ne bi vedela, kakšne grozote so se dogajale vsem njemu in pa celi družini. Vedel mi je pa povedal, da je okoli 40 najbližjih sorodnikov bilo umorjenih. Prav je, da so te razstave tudi zato, da vidimo, da je naš svet, da smo v svetu drugačni. Smo drugačni po verah, po usmerjenju, po življenju in da to spoštujemo. Da spoštujemo človeka, ne glede na to, kakšen je, odkot je, kako je usmerjen, ker iz tega se potem lahko zgodijo tragedije, samo osebne ali pa tako velike, takšen genocid, kot je se je zgodil v drugi svetovni vojni. Pripovedoval mi je predvsem o lepih stvarih. Njegovo, to zgodovino sem bolj ko ne spoznala po njegovih zapiskih, po njegovi smrti. Predvsem me je pa naučil spoštovati ljudi, velike in majhne. Ko si pogledam te slike stare mame in starega očeta, torej Pavle Silberstein in pa Arturja Silbersteina, se spomnim na
anekdoto, ki jo mi je oče pripovedoval, bil je na mamo zelo ponosen, kot na lepotico. Takrat je bil srednješolec, mogoče celo osnovnošolec. In ko je prišel, takrat so živeli, bili so v Sisku, in prišel je na obisk kralj Peter, da je bil kralj Peter, in ko je spoznaval te veljake v Sisku, med njimi tudi Nivo, kar je bil staroče solastnik tvornice Tanina v Sisku, je bila zraven tudi mama, in ker je bila kot lepotica, je rekel oče, jo je vprašal, če lahko jo prime pod roko, je rekel oče, in sta šla, angehenk, to je bilo kot pod roko, po korzu, po Sisku, in oče je bil strašno ponosen na to. Tukaj je še molitveni šal, doma je tako bilo, mama je bila krščena, oče je bil jud, pred vojno so otroci spremenili vero v upanju, da bo, da bodo ušli temu, temu nacizmu, tako da smo spoštovali vse vere. Ampak ta molitveni šal je imel eno prav posebno vlogo, kadar sem hotla, da sem malo stisnem kočetu, sma se usedla en zram druzga na posteljo in je v tej vrečki vijoličasti s to Davidovo zvezdo je bil zvit ta šal. In potem sva se usedla in je oče to počasi, počasi, to je bilo, ne vem, mogoče 10 minut, 15 to odvijal, meni se je zdela to celo večnost. In noter je bila spravljena, je spravljen bil en uhan od babice, eden je pravzaprav par, en je bil poškodovan in pa še ena broška, ki je bila, je imela, ne vem, meni se je zdel okoli 23 teh diamantkov, briljantkov, pa in zelen, zelen safirček je bil. Mi smo imeli enkrat pred leti, se ni važno, tega ni več. Obiskovalce ne pridi prave, tega ni, šal je pa ostal. Tako da na to me tudi ena tako toplina veže, ne zaradi vere, ampak zaradi tega, da, da mi je potem pripovedoval tudi od očeta in mame. Drugo so pa dokumenti, kjer piše ravno o tem, kdaj je bil kdaj so se otroci preimenovali iz Zilbersteine v Savič, stari starši so to šele kasneje prevzeli drugo ime, tudi vere, oče je pravoslavno, njegov brat recimo rimokatoliško, tudi starši, to mi je danes gospod Hrdinjak povedal, se je med vojno tudi star oče prešel v katoliško vero, ampak jim to noč ni pomagalo, ravno tako jih je dosegla ta genocid jih je dosegal in razne očeta. Se iz taborišča ni vrnil nihče, dva meseca pred koncem vojne, ko so jih pred osvoboditvijo, ko so jih Rusi osvobodili, je pa mu v rokah umrl tudi najmlajši brat, mlajši brat Šorši, so ga klicali. Stojimo na začetku razstave Tu se je smrt trudila za smrti, ki je posvečena slovenskim žrtvom Auschwitza. Na začetku so verzi pesmi z naslovom Auschwitz Lojzeta Krakarja. Lojze Krakar sicer ni bil v Auschwitzu, bil v Dachau in nekaterih drugih taboriščih, je pa zelo zgodaj bil med tistimi, ki so začeli ohraniti spomin na žrtve taborišč. In on je naredil eno zanimivo stvar, združil namreč dokumente z pesmami. In vsakemu taborišču posebej je posvetil pesem, potem pa brez kakršnegakoli komentara dodal samo dokument o delovanju teh taborišč. No in mogoče celo najbolj močna izmed teh pesmi, ki jih je torej v tej knjigi Od tod so bežale še ptice napisal, je prav tale, ki je tukaj citirano na začetku. In seveda zato je tudi izpadlo najbolj smiselno to izbrati za naslov celotne razstave. Podaril bi pa še, da čeprav je to v osnovi delo sinagoge Maribor, te razstave nikoli ne bi bilo, če ne bi sodelovalo nič manj kot 15 različnih muzejskih institucij v Sloveniji in še 3 iz tujine. Tudi zato se na tem mestu jim zato zahvaljujem. Prva skupina Slovencev je bila pripeljana v Auschwitz že zelo zgodaj, torej v drugi polovici leta 1941.
Tukaj vidimo nekatere izmed teh najbolj zgodnih taboriščnikov, posebej bi pa izpostavil usodo Dušana Zimiča, Mariborčana, ki je prikazan pravzaprav z dvema fotografijama. Tole je njegova karikatura, ki je naredil njegov sotrpin, karikaturist Kondor, ko sta bila skupaj zaprta avgusta 1941 v Begunjah. Namreč on je bil Mariborčan, zaradi nekih razlogov, namreč bal se, da ga bojo nacisti aretirali, ker je sodeloval pri skrivanju orožja, se je iz Maribora, kjer je bil doma, umaknil k sorodniku na Gorenjsko, kjer ni bil doma, in tam je seveda zaradi tega, ker je bil tujec pripeljan, aretiran in pripeljan v Begunjah. V Begunjah je bil torej nekaj časa skupaj taboričnik z karikaturistom Kondorjem iz Prekmurja, no in ta, ker je vojno preživel, to karikaturo potem po vojni predal seveda sorodnikom, ne vedoč, kaj se je s tem njegovim taboričnim sopretrpinom zgodilo. No in ne glede, da je ta karikatura nastala v zaporu, jasno ga vidimo, označuje rešetka, ne? Vidimo mladega poslovnega fanta, katerega fotografija nekaj mesecev kasneje pa tukaj. Namreč njega so potem iz Begun poslali v Maribor, tako da je bil doma. Mariboru niso točno vedeli, kaj naj si z njim začnejo in zato so ga na koncu brez pravega razloga, lahko bi rekli samo zato, ker je bil na nepravem mestu ob nepravem času, so ga poslali v Auschwitz. V Auschwitzu je preživel manj kot 6 mesecev, umrl je maja 1942, no in konkretno, na tisti dan, ko je on umrl, je umrlo v Auschwitzu zaradi, kot so nacisti rekli, ne, naravnih smrti, bodi si zaradi tega, ker so pobegli na begu ali pa ker so zmrtili, 109 taboriščnikov. Torej, en izmed teh je bil on. In glede na to, da to je zelo zgodna faza delovanja taborišča, si lahko predstavljamo, koliko je bilo šele smrti v kasnejših fazah delovanja. Ko je taborišče Auschwitz bilo ustanovljeno, je bilo ustanovljeno kot eno izmed mnogih delovnih taborišč na ozemlju nacistične Nemčije. V osnovi je bilo pristojno za predvsem poljske in judovske taboriščnike iz Šlezije, nekaterih so se delali v Poljske. Vendar je najkasneje leta 1941 začelo postajati izjemno. Tudi vidika zla, ki so ga predstavljali kot nacistično taborišče, je Auschwitz na koncu, ne takoj, ampak zelo postopoma, postal pravzaprav torej tam, kjer se to zlo najbolj skoncentriralo. Glavni vzrok za to je to, kar vidimo na tem zračnem posnetku, sicer še iz relativno pozne faze delovanja, to je iz leta 1944, in se ga vidi tukaj. Gre namreč za ogromno tovarno sintetičnega benzina. Osnovno taborišče, tako zvane Auschwitz I, tistega je tudi ponovadi najbolj pogosto, kar vidite na fotografijah, posnetkih, dokumentarnih filmih in ga tudi turisti, ker je muzej obiščajo tole. Ampak ob tem relativno majhnem taborišču je leta 1941 začelo nastajati veliko, mnogo večje taborišče Auschwitz II ali Birkenau, ki pa je imel namen, da oskrbuje z delovno silo ogromno tovarno sintetičnega benzina, ob katerem je bilo sicer tako ali tako še eno spet posebno taborišče, to je Auschwitz II ali Monowitz. Zakaj je to seveda nastalo tukaj? Vzrokov je bilo več. Prvi vzrok, ki je bil torej že omenjena surovina. Sintetični benzin je zadeva, ki je za Nemce bila strateško zelo pomembna, ker niso imeli večjih zalog nafte. Tudi bitka za Stalingrad, sploh najbolj znati bitk, je treba gledati v tem kontekstu. Če bi nacisti uspeli zasesti Stalingrad, bi prišli do kavkaških naftnih polj, da se vojna drugače odvijala. Ker pa se to ni zgodilo, so bili, bolj ko se je seveda vojna nadaljevala, odvisni od sintetičnega izdelave benzina, za kar pa potrebujete premog. Auschwitz je v Šleziji. Šlezija je premogovno območje. Druga surovina, ki jo potrebujete za to izdelavo, je pa voda. Imate tukaj reko Vislo in pa Solo, dve zelo vodnati reki. In tretji razlog, zakaj je nastalo tu ogromno taborišče, je odlične železniške povezave. Te bo na zadnje potem tudi bile idealne za velike transporte judov, ki bo tukaj smrtili. Četrti razlog, zakaj je nastalo tukaj taborišče, pa lega. Ko so to začeli graditi, leta 1941, so zahodni zavezniki, Britanci in kasneje Britanci, že začenjali bombardirati industrijska območja Nemčije na zahodu, Porurje, kot najbolj znano, ki je relativno blizu Velike Britanije. Auschwitz seveda ni na zahodu Nemškega rajha, ampak na skrajnem vzhodu in dolet zavezniških letal iz Velike Britanije ni bil nikoli dovolj velik, da bi dosegli iz Velike Britanije to območje. So ga pa lahko dosegli iz južne Italije, ki pa je bilo seveda jo treba najprej osvojiti in šele torej od leta 1944 je bilo to v doletu zavezniških letal in takrat v smislu iskanja torej teh tovarniških kapacitet so nastale te fotografije.
Ker zavezniki seveda niso iskali taborišča, ampak so iskali industrijo, so pravilno identificirali to ogromno tovarno. Da ste imeli idejo, koliko je to veliko, ne? To je približno 3x7 km veliko, ogromni prostor. Sam Birkenau konkretno je recimo 2x3 km velik. No in v tem ogromnem taboriščnem kompleksu je na vrhuncu delovanja leta 1944, ko je ta fotografija nastala, bilo občasno tudi več kot 100 tisoč taboriščnikov. To je bil tudi vzrok, zakaj je to svoje največje delovno taborišče postopoma, ko so zaprli ostala uničevalna taborišča, pa postalo tudi največje uničevalno taborišče. In ker so se te obe funkcije tukaj združili, je na koncu prišlo do tega, da ne samo, da je 1,3 milijona ljudi bilo sem poslanih, ampak da je 1,1 milijon ljudi tudi tukaj umrlo. Dokaj nepoznano dejstvo je, da je Auschwitz bil tudi žensko taborišče. Samo po sebi to ne bilo toliko izjemno, če seveda ne bi poznali ostalih okoliščin. Namreč nacisti niso imeli nobenih zadržkov. Že čisto od začetka, ko so prišli na oblast, ko so ustanovili prve koncentracijska taborišča za zapiranje žensk. Vendar so od vsega začetka za njih postavljali ločena taborišča. Tako da recimo, ko je nastal Dachau, ni bilo v Dachau, kjer so bili moški zaporniki, ženski taborišča, pa bilo posebno taborišče. Od leta 1939 naprej je edino in izključno žensko taborišče, taborišče Ravensbrück. Ime je precej znano, ker je relativno veliko Slovenk bilo v tem taborišču. In vsa ostala taborišča torej niso sprejemala ženskih taboriščnic za eno pomembno in veliko izjemo, to je Auschwitz. Auschwitz od spomladi 1942 poleg moških taboriščnikov pošiljajo tudi ženske. To je na koncu pripeljalo do tega, da je konkretno ne, med temi vsaj 2200 in nekaj taboriščniki, ki so bili iz Slovenije poslani v Auschwitz, 2/3 žensk. Zakaj? Torej, če je nekdo bil med drugo svetovno vojno, vsaj do leta 1944, aretiran na območju današnje Slovenije in so se nacisti odločili, da pošljajo v koncentracijsko taborišče, sta bili samo dve možnosti. Ali v Ravensbrück ali v Auschwitz. Glede na geografijo, Ravensbrück je precej na severu Nemčije, blizu Baltske obale, medtem ko pa Auschwitz bližje Sloveniji, je jugozahodni Poljski, je bila večja vrednost pravzaprav za nekoga, ki je bil ženske spola iz Slovenije poslan v taborišče, da bi poslan v Auschwitz. In posledično, seveda ne samo, da je 2/3 taboriščnikov iz Slovenije v Auschwitzu bilo pravzaprav taboriščnic, ampak je tudi posledično 2/3 žrtev Auschwitza ženskega spola. Na fotografijah tukaj vidimo sicer prvi dve Slovenki, ki so bili poslani junija 1942 v taborišče. Še posebej znamenita je Štefka Štibler, tudi zaradi tega, ker je ne samo bila prva sploh Slovenka, oziroma ena izmed prvih dveh Slovenk, ki je bila poslana v Auschwitz, ampak ker je bila tudi ena izmed vodilnih organizatork odpora v samem taborišču Auschwitz. Vojna je preživela in je tudi potem seveda svoje spomine, ki so seveda nepresenljivi, tudi zaradi tega, ker je imela dober pregled na delovanje taborišča, zapisala. Kadar govorimo o holokaustu, se dostikrat misli, da se ta izraz lahko uporabi samo za judovske žrtve nacizma. Dejstvo je, da so Judje največje žrtve nacizma in da seveda za njih zagotovo je najbolj upravičeno uporabljati ta sicer zloglasni naziv. Vendar je prava definicija holokausta, da so torej to tisti ljudje, ki so za naciste iz nekega razloga, bodi si rasnega, bodi si verskega, bodi si spolnega, bodi si zdravstvenega, bili nezaželjeni. Za njihovo preganjanje je bilo zadosti samo zato, da so bili to, kar so bili in niso rabili nič aktivnega narediti proti nacizmu, da so bili obsojeni na preganjanje in na koncu tudi na smrt. Vsi ostali, ki so bili poslani v taborišča, seveda so morali, karkoli je že pač to po nacistični logiki bilo, narediti nekaj proti nacizmu. To je lahko včasih bilo nekaj zelo majhnega, kot je recimo 5 Reichsmark za osvobodilno gibanje ali kaj podobnega, lahko pa seveda nekaj, kar je bilo v nacističnega tega še hujšega, recimo kot je na primer, da so nekoga ujeli kot oboroženega partizana, Nemci bi rekli bandita. No, vse to je pripeljalo med drugim do tega, da seveda kot žrtve holokausta seveda zagotovo moramo omeniti tiste, ki so bili na rasni osnovi poslani v taborišča, kot je tudi Auschwitz bil. To so seveda Judje in Romi. Ampak prve žrtve holokausta niso bile poslane v Auschwitz, ampak so bili telesno in duševni prizadeti ljudje v sami Nemčiji, ki se takoj po izbruhu vojne eutanazirali. Tudi slovenske žrtve, ko govorimo, se pozablja,
Da prej so bili kakršnikoli partizani, prej bi kakršnikoli talec ubiti, so bili najprej telesno duševno prizadeti. Junija in julija 1941 je bilo poslanih iz treh ustanov na območju Slovenske Štajerske, Novo Celje, Vojnik in Muretinci pri Ptuju, okrog 600 ljudi, ki so bili eutanizirani v Hartheimu. To, kar vidimo tukaj, pa seveda ni ta zgodba. Govori sicer, smo rekli, holokaust o tistih, ki so bili obsojeni na preganjanje, na koncu tudi, če je bilo treba na smrt, samo zato, ker so bili to, kar so bili. Namreč te fotografije, ki tukaj vidite, predstavljajo seveda najhujše nacistično nasilje nad Slovenci, ki se je dogajalo v letu 1942 na Štajerskem. Takrat so nacisti pobili največ talcev in seveda najbolj presunljivo tudi zaradi tega, ker se na svetih množišti streljanj, ohranjene fotografije. Te fotografije nastale na dvorišču sodnih zaporov, znanih potem na Stari Pisker v Celju, sodijo med najbolj presunljive fotografije, kar jih imamo sploh od druge svetovne vojne na Slovenske. Vendar, ti ljudje, ki so bili tukaj umorjeni kot talci, so morali po nacistični logiki nekaj narediti. Zadeve, kot rečeno, so lahko bile zelo preproste. Pet Reichsmark pomoči v svobodnem gibanju, ampak njihovi sorodniki so bili prav tako obsojeni na preganjanje. Zbrali so jih, ravno konkretno, ker je bilo Celje, torej v letu 42 središče nacističnega nasilja, na takozvanem ulovitvenem taborišču v okoliški osnovni šoli. Šola še danes stoji, tam je tudi spominsko soba na dogodke, ki so tam zgodili. Torej, ti ljudje so bili pripeljani sem, samo zato, ker so bili sorodniki nekoga, ki je bil ustreljen, zaradi tega, ker so nacisti smatrali, da je seveda nekaj naredil proti njim. Seveda, če so bili ljudje polnoletni, je ta nacistična loga moče še lahko razumljiva. Ampak sem so poslali vse sorodnike, od enomesečnega dojenčka do 90-letnega starca. Tukaj so jih zbrali in jih potem selekcionirali. Vse, ki so bili do 18. in 60. letom, so poslali v Auschwitz. To je pripeljalo tudi do tega, da so največji transporti Slovencev v Auschwitz bili prav iz Celja, prav iz Štajerske v letu 1942. Vse, ki so bili starejši od 60 let, so poslali v posebno taborišče za starejše ljudi, katerih je bil režim seveda blažji. Vendar so vse, ki so bili pa mlajši od 18 let, poslali v posebna otroška taborišča, no in tem otrokom, ki se jih ukradi njihovim staršem, rečemo ukradeni otroci. Tale fotografija tukaj prikazuje točno ta prizor. Na prvi pogled ne zdi nič neobičajnega. Vidimo SS-ovce, oziroma nemške policiste, vidimo ženske z otroci, ampak tu se ravno tako dogaja. Ženske, ki bo jih poslali v Auschwitz, ločujejo od njihovih otrok. Torej tega dečka od njegove mame, te ženski bodo tega od dojenčka vzeli. In te ženske so postale žrtve, kot jih vidimo tukaj. Kot je na primer žena Alfonza Šarha, narodnega heroja, najbolj znanega borca Polskega bataljona, mati nič manj kot 8 ukradenih otrok, ki je tukaj na fotografiji ob prihodu v Auschwitz. Preživela je samo 2 meseca. In ko je njen mož ter 3 najstarejši sinovi, ki so pobegnili iz taborišča za ukradene otroke in se priključili Polskega bataljona, so padli, ona bila že 3 mesece pokojna. Pri vsem tem zlu, ki se je dogajalo, je žal treba povedati, da seveda kljub temu, ko človek misli še, da nižje ne gre, še obstaja še nižje. Eno od najbolj pretresljivih zadev, ker jih imamo v povezavi z seveda temi neskončnim trpljenjem, so ženske, ki so prišle noseče v taborišče Auschwitz. Tudi teh primerov je bilo med slovenskim taboriščem nekaj, predstavljene so tukaj 2, no in ker smo ravno na območju Posavja, izpostavljamo primer Zore Strman, kasneje poročena Kodelja, ker čeprav vidimo tukaj seveda črno-belo fotografijo, jasno kaže, da je po takratnih nacističnih, estetskih in rasnih videzih seveda delovala kot arika. Ona je rodila deklico v Auschwitzu, ki so jo pa takoj ob rojstvu vzeli in jo dali najbrž v posvojitev kateri izmed pač na arijskih družin. Nikoli ni izvedela njeni seveda usodi, vojno je preživela, njeno pričevanje, ki so jo seveda samo po sebi med najbolj presenljive, se je pa na srečo ohranilo. Leta 1943 se nacistična oblast razširi nad območje Ljubljanske pokrajine. Do leta 1943 od okupacije Italije je to območje Slovenije bilo italijansko okupacijo. Žal je treba povedati, da je nacistična oblast na območju Ljubljanske pokrajine v veliki meri temeljila tudi na kolaborantstvu ne majhnega, prevelikega dela Slovencev. In vsem je dovolj znano, da je oseba, ki najbolj pooseblja to kolaborantstvo z nacisti, oseba generala Leona Rupnika, ki ga vidimo na tej fotografiji,
na zelo glasni dan domobranske prisege za Bežigradskim stadionom, ki ga vidimo v zadju. No in tu vidimo tudi njegovega gospodarja. To je sicer že predtem proslulega SS-ovskega generala Erwina Rösingera, ki je vodil vso nasilje od decembra 1941 na območju tako Gorenjske kot Štajerske in ki je leta 1943 prevzel tudi seveda ljubljansko pokrajino. Vendar je podaril še en detalj. Torej, če pogledamo te ljudi, ki so tukaj, desno je takrat ljubljanski škof Rožman, opazite v zadju domobranske vojake, opazite domobranske policiste in vidite tudi na koncu domobranske policista v civilu. Za te ljudi zagotovo lahko sklepamo, da so bili tisti, ki so izvali aretacije Ljubljančanov, Slovencov, tudi Judov in jih predali Nemcem. Izmed žrtev iz Ljubljane bi posebej še izpostavil izjemno žalosten primer Marice Melik. V Črni vasi, v okolici Ljubljane, rojeno dekle, je bilo do leta 1943 dijaki na gimnazije, ki se danes imenuje Poljanska gimnazija. Kot vidimo na tej zadnji fotografiji pred aretacijo, je bila verna. Kar pomeni, da kot seveda, čeprav se danes dosti drugače sliši, ne, na odporniškem gibanju nikoli niso bili samo komunisti, ampak bilo tudi veliko vernih ljudi. In ena družina, ki je bila pristaš odporniškega gibanja, je bila novembra 1943 aretirana. Isto noč, ko so bili aretirani, sta bila oče in mlajši brat ubita v Kozlerjevi gošči, ime zloveščega imena, ki ga seveda nekateri okolici Ljubljane še danes poznajo. Ona sama pa je bila odpeljana v Auschwitz. Ni se ohranila njena fotografija iz Auschwitza. Vemo, da je Auschwitz preživela, vendar je, ko je bila osvobojena, je tehtala samo 27 kg. Tako oslabljena je sicer bila vrnjena nazaj v Slovenijo, vendar je potem, sicer kakšnem letu dni, zaradi posledic trpljenja, ki ga je imela v Auschwitzu, umrla. Kar je za njo ostalo, je pa seveda nekaj, kar sodi med najbolj pretresljive stvari, ki je poznala v Auschwitzu. Namreč, ona je pisala svoj dnevnik, ki so ga našli sicer šele po njeni smrti. Redko kdaj, redko kje, najdemo tako pretresljivo usodo, tako podrobno opisano, kot je bila usoda Marice Melik. In čeprav sploh ne dvomim, da general Rupnik življenja ni slišal za Marico Melik, ko je vprašanje, kdo je v skrajni konsekvenci odgovoren za smrt Marice Melik, ne more biti nobene dileme. General Rupnik. Posebna skupina taboriščnikov v Auschwitzu, kasneje pa tudi nekateri drugih taborišči, so bili Romi, cigani, kot se je temu takrat reklo. In Auschwitz, ki je bil sam pravzaprav sestavljen iz večjih enot, je imel torej ravno zaradi te romskega taboriščnikov posebno enoto, ki se imel cigojne lager, torej cigansko taborišče. To taborišče je znamenito tudi zaradi tega, ker je med vsemi deli Auschwitza najboljše ohranjeno gradivo, kar pomeni, da se da precej natančno gotoviti usodo večino ljudi, ki so bili Romi in so bili v Auschwitzu. Tako tudi skupino 77 dolenskih Romov, ki so bili konec novembra poslani iz Novega mesta preko Maribora v Auschwitz. Prišli so v začetku decembra torej v Auschwitz. Kot seveda je bilo običajno, so Rome spustili vse v taborišču, ne kot Jude, ki so jih selekcionirali. Kar je bila pa posebnost pri Romih je to, da jim so jim pustili obleke, s katerimi so prišli v taborišči, da jih niso ostrigli in da so jim pustili nekatere osebne predmete, najbolj značilno glasbene instrumente. No, nekateri izmed teh Romov, tudi teh slovenskih Romov, so potem bili premeščeni v druga taborišča. Tukaj imamo ohranjeni taboriščni list Jurkovič Edvike, rojene, kot jasno pove se, Šentjernejo, okrožje Krško pri Novem mestu. Ne? Bila je stara 15 let, ko je prišla v Auschwitz, no in tu je zabeležena njena osnovna taboriščna številka v Auschwitzu. Torej, Romi so bili označeni v Auschwitzu, ne samo številko, pa tudi črko Z, cigojner, cigojnerin, torej Z 9432. Ter njena kategorija, črni trikotnik, ki pomeni po nacistični terminologiji asociale, torej tisti, ki niso del družbe, ne tisti, ki se ne družijo, kar je bilo običajno v nacističnem žargonu sinonim za Rome. Ona je bila premeščena iz Auschwitza v Buchenwald, na koncu v Ravensbrück in ta taborišni karton je potem spremljal ves čas, ker vidimo, da je taborišna številka za Auschwitza prečrtana, pa potem še enkrat prečrtana, pa še enkrat prečrtana. Zanimivo je tudi zaradi tega, ker se ohranja njen telesni opis. In ko imamo recimo konkretno ne, kategorijo, Gestalt, kar po nemško pomeni nekaj kot postava, tukaj piše Unterschlank, torej podhranjena. Mislim, da ni potreben noben dodatni komentar.
Kot je bilo povedano že v začetku, so daleč najbolj številčne žrtve holokausta in seveda tudi Auschwitza kot taborišča Judje. Nikakor pa niso edini. Znotraj seveda slovenske judovske skupnosti je zelo velik del slovenske judovske skupnosti bil dejansko poslan v Auschwitz in umorjen. Ne sicer vsi, in čeprav seveda so ljudje, slovenski ljudje, tudi veliko žrtve imeli v Auschwitzu, nikako niso edine žrtve Auschwitza, kot smo slišali že prej, so bili tudi Romi in tudi Slovenci. Ampak nič se ne more primerjati s tem, kar se je zgodilo največji skupini slovenskih judov, ki so prišli v Auschwitz, to so ljudje iz Prekmurja. Oni so bili do spomladi leta 1944 v seveda takratni Mađarski relativno varni primerjavi z ljudi v drugih delih nacistične Evrope, kot recimo Poljska ali pa kaj podobnega. Potem se je pa zgodilo v zelo kratkem času, od sredine marca do njihovem primeru samo konca aprila, da se jim sistematično v nekaj dneh vzeli vse človekove pravice, vse politične pravice, jih aretirali, spravili v geta in odtod v taborišče. Še več, ta skupina judov, ki je bila iz Prekmurja poslana v Auschwitz, je bila celo prva skupina judov, ki je bila sploh poslana iz območja takratne Mađarske v Auschwitz. Skupaj z seveda še međimurskim judi in pa judi iz južne Bačke, današnje Vojvodine. Vzrok je bil v tem, da v tem času, leta 1944, ko so ti judje bili poslani v Auschwitz, je na območju Jugoslavije, torej tudi Slovenije, bilo relativno močno odporniško gibanje. Konkretno, recimo, če govorimo o Prekmurju, Pohorje je relativno blizu, na Štajerskem 14. divizija. In zaradi tega, ker je za te jude v Prekmurju, Međimurju, južni Bački, obstala realna možnost, da če bi začeli z aretacijami nekje v notranjosti Mađarske, da pobegnejo k partizanom, jih je bilo treba aretirati takoj, najprej in poslati s prvim transportom v Auschwitz. Ko so torej ti judje iz Prekmurja maja 1944 kot prvi iz takratne Mađarske prišli v Auschwitz, je pa ravno Auschwitz začel delovati na največjem možnem seveda obsegu. Nikoli prej in nikoli kasneje niso nacisti v tako kratkem času ubili toliko ljudi, kot so ubili v času, ko točno ta skupina prekmurskih judov pride v Auschwitz. Vemo predvsem natančno številke, smemo sklepati, da so nekje torej od maja do začetka julija ubili 350 tisoč ljudi v, kot rečeno, zelo kratkem času, v samo nekih 150 transportih iz takratne Mađarske. No in konkretno, ko je prišla torej ta skupina, judov iz Prekmurja, predvsem ta druga skupina 21. maja 1944 za Auschwitz, je zgledala takole. Ta fotografija je nastala približno v tem času. Vemo sicer po nekaterih insiranih osebah, da gre seveda za jude iz neke druge dela Mađarske, vendar z visoko stopnjo verjetnosti lahko rečemo, da se torej čist isto zgodilo torej judom iz Prekmurja. Transport je ravno kar prispel direktno v Birkenau, torej kjer seveda so bili izkrcani na rampi. In začne se takoj selekcija. Samo judovske transporte so ob prihodu selekcionirali. Tukaj vidimo iz esenskega časnika, ki ravno kar selekcionira skupino novoprispelih judov iz Mađarske, sestavljeno konkretno v tem primeru iz otrok in žensk. No in to žensko z dojenčkom pošilja na eno stran, mi vemo danes, da je svoje poslal v krematori, direktno. Tega dečka, to starko, bo naslednji trenutku poslal torej, proti krematoriju. Isti prizor, posnet malo drugačnega kota, nasprotnega. Torej, tukaj vidimo to množice ljudi, ta skupina še, kot vidimo, ni selekcionirana, še do se pomešani, moške in ženske vidimo skupaj, in v zadnje vidite stavbo z dimnikom. To je konkretno krematorij 2, kateri ima v podzemlju plinsko celico, no in tale deček, ki ga tukaj vidite, ki gleda fotografa, očitno ga je opazil, ne, ima pred seboj v najboljšem primeru še uro ali dve življenja. Zaradi svoje starosti, stare 5-6 let, je bil zagotovo poslan torej na tisto stran, ki je pridala direktno v plinsko celico in krematorij. Tako je bilo tudi z družino Ludvika Blaua. Ludvik Blau je bil jud iz Lendave. Tukaj ga vidite na predvojni fotografiji z ženo, sestro, bratom, mamo in očetom ter hčerko. No in on je v začetku vojne v Jugoslaviji padel kot jugoslovanski vojak v nemško jetništvo. In je celotno vojno, kar je precej nenavadno, čeprav bi jud preživel kot vojaški jutnik v nacistični Nemčiji.
Njegova družina je pa ostala v Lendavi. No in ko so prišli 26. aprila 1944 aretirati prekmurske Jude, so aretirali tudi njegovo družino. Hči, ženo, mamo, očeta in sedaj jih odpeljali v geto v Načkaneži, od tam pa 21. maja 1944 v Auschwitz. Vsi ti so bili ubiti na isti dan. Starša sta bila prestara za delo, žena bi seveda, če ne bi imela otroka, bila pri nas delo, ampak z otrokom seveda imela bi ne šanse. Tudi sestra, ki je tukaj na tem fotografiji, ki je bila poročena v notranjosti Mađarske, je bila odpeljena v Auschwitz in ni preživela vojne, ni bila čistično transporta kot ostale za družine. Brat, ki ga pa tukaj vidite, pa tudi ni vojne preživel, čeprav ni v Auschwitzu, bil je v delovnih enotah mađarske vojske in je tam umrl. Teda, razen Ludvika Blava na tej fotografiji nišče ni preživel vojne. In že to vam da idejo, o kakšni stopni žrtev, o kakšnih neizmernem trpljenju je šlo predvsem pri tej skupini judov, konkretno tudi skupini prekmurskih judov. Tisti, ki so bili sprejeti v taborišče, so bili, kot je to najbolj plastično napisal, mogoče najboljši pričevalec življenja v taboriščih, to je bil italijanski jud Primo Levi, dejansko postali vse samo ne ljudje. Na tej fotografiji, nastali točno v tem času, vidite torej skupino moških, ki so bili sprejeti v taborišče. Oblečeni so, kot vidite, namenoma v obleke, ki se dosti krat ne ustreza njihovim telesom. In čeprav seveda so bili sprejeti v taborišče, se ni pričakovalo, da preživijo kaj več kot nekaj mesecev. In v večini primerov se tako zgodilo. Judje iz Prekmurja niso bili edini slovenski judje, ki so bili pripeljani v taborišče Auschwitz. Res pa, da je bilo seveda, judje iz Prekmurja so bili najbolj znani in tudi največja skupina, ki je bila pripeljana. Ostali judje iz Slovenije, ki so bili v Auschwitz, so bili v različnih transportih pripeljani. Tako tudi recimo mariborska družina Konštan in Zinger, ki se je konkretno zatekla iz Maribora v Međimurje in zato, ker so bili v Međimurju, so padli torej visi transport kot prekmurski judi. Na tej družini Konstan in Zinger sta bili dve hčeri. Obe sta bili rojeni leta 1927 in bili sta dvojčici. Ko sta oni dve prišli 2. maja 1944 s prvim transportom iz takratne Mađarske v Auschwitz, je kot običajno na rampi bil človek, ki je odločal o tem, kdo bo živel in ne živel, zloglasni dr. Mengele, ki pa je bil znan tudi potem, da je seveda delal poskuse in še posebej delal poskuse na dvojčkih. Ko je torej ugotovil, da sta torej tih dve sestri, Konštajn, konkretno dvojčici, ju je izbral za svoje medicinske poskuse, no in tu se je ohranil dokument z Mengelevim podpisom, kjer imamo označeni te dve dvojčici Konštajn, kjer gre seveda za pač nalog, da se pač laboratorijsko obdelajo nekatere zadeve, sicer zelo običajne kot urin, kri in podobno. Relativno slabo je poznano, zakaj je pravzaprav Mengele potreboval za svoje poskuse dvojčke. Odgovor je precej tehnično preprost. Namreč, kadarkoli medicini, sorodnih vedah, delate poskuse, je vedno dobro, če imate osebek poskusnega zajčka, na katere delate poskuse. Obenem pa imate isto vrsto, istega osebka, nekaj podobnega, na katerem ne delate poskuse. In zdaj si lahko predstavljate, da je bilo samo Auschwitzu na Božjem svetu edinokrat možno, da je nekdo kot Mengele dnevno dobival v teh ogromnih transportov judo, če je bilo potrebno tudi na desetine pare dvojčkov. In lahko si predstavljate, da je na teh seveda dvojčkih podelal poskuse, ker dejansko je enega izmed dvojčkov pravljati poskuse, drugi je bil pa kontrolni vzorec. In spet si lahko predstavljate, da je samo Auschwitz bilo možno, da ko je ta dvojček, na katerem je delal poskuse, umrl, je v istem trenutku, v istem kraju, poskusni dvojček, ki ni bil poskus za poskuse, umrl in je lahko primerjal posledice svojih medicinskih poskusov na secirni mizi. Dvojčici Konštajn sta doživeli osvoboditev. Ena izmed njih, tista, ki je bila dejansko žrtev poskusa, je kmalo po vojni zaradi poskusa umrla. Medtem ko je pa njena sestra dvojčica bila potem še celo v 70-ih letih ena izmed glavnih prič na procesu proti dr. Mengele. Meč Mengele je vojno preživel, uspešno se je spet skrit v Južni Ameriki in nikoli ni bil pripeljan pred roko pravice, umrl je naravne smrti. Ker se to v 70-ih letih še takrat ni dokončno vedelo, oziroma je bil še vedno zadnji poskus, je bila želja, seveda, da se ga odkrije, toliko pomena, da je recimo konkretno, ne, torej ena izmed teh dvojčic Konštajn, bila torej zelo pomena priča tega zbiranja gradiva.
Namreč zakaj? Večina dvojčkov, mi vemo, da jih je bilo torej najmanj okrog 3000, ki so bili Mengelejeve žrtve, so bili otroci, stari 4, 5, 6, 7 let. In če so že preživeli, nekateri so, seveda kot 4, 5, 6 letni otroci se niso kaj dosti spomnili. Dvojčici Konštajn sta bili stari 17 let, ko sta prispeli v Auschwitz, in seveda perspektiva 17-letnika je povsem drugačna kot 6-letnega otroka. In zato so bile seveda z vidika seveda sodnega sistema idealni priči. In tudi zaradi tega je torej ta preživela dvojčica Konštajn iz Maribora, en od glavnih prič proti Mengelu, ki pa seveda kljub temu nikoli ne bi priznal pred roko pravice. Ker smo že prej govorili o tem, kdo so žrtve holokausta in kdo po tej strogi definiciji niso žrtve holokausta, bi vseeno poudaril, da ne glede na to, po kakšni logiki so nacisti koga poslali v Auschwitz in podobne kraje, ko so ti ljudje umrli, se je zgodilo vsem enako. Njihova trupla so bila popeljena, njihov pepel pa bil razsut. In danes, ko vidite v Auschwitz, ne smete pozabiti, da ste na kraju, kjer je razsut pepel več kot 1 milijona ljudi. In tega pepela vi danes ne morete ločiti. Zdaj, kaj je to romski pepel, kaj je judovski pepel, kaj je pepel nekoga, ki je politični zapornik ali po kakšni drugi logiki. V skupino žrtev Auschwitza sodijo, kot rečeno, torej ljudje, ki so bili po različnih logikah pripeljani in do nedavnega ni bilo znano, da so slovenske prostora bili tudi seveda poslani v Auschwitz ljudje, ki niso bili do zdaj znanih kategorijah. Kot je v tem primeru Anton Papež, rojen v Šmartnem ob Paki, torej na Štajerskem, živel v času druge svetovne vojne v Mariboru, ki je bil poslan v taborišče Auschwitz kot BIFO. BIFO je kratica, ki je uporabljala nacističnem žargonu za Bibelforschere, kar je bilo preneseno pomenu torej za nekatere nekonfortistične, torej neobičajne, nenavadne krščanske sekte, konkretno Jehovce. Jehovci so bili trn v peti za nacistični režim, ker so bili strogi pacifisti in so zavračali služenje v nemški vojski. No in torej Anton Papež, najbrž zaradi tega, ker sveta kot Jehovec se ni želel priključiti, je sicer bil poslan v Dachau, iz Dachau v nekatera odlična, na koncu pa v Auschwitz, ki ga je sicer preživel. Ampak to je za prvi primer, ko imamo torej še eno skupino ljudi, ki so bili obsojeni na preganjanje, v skrajnem primeru tudi lahko na smrt, samo zato, ker so bili to, kar so bili. On je bil Jehovec, nič ni naredil proti nacističnemu režimu in je bil zato poslan v taborišče. Nacisti so se odločili, da bodo evakuirali taborišče Auschwitz 17. januarja 1945. Rdeča armada je malo pred tem začela z ofenzivo in bilo jasno, da seveda je samo vprašanje dni, kdaj boš prišla do Auschwitza. Takrat so nacisti speljali zadnjih preostalih 50 tisoč taboriščnikov iz taborišča v zelo glasnih marših smrti. Bila je zima, izjemno hladno vreme, veliko snega in mnogo taboriščnikov, ki je vse te gobe Auschwitza preživelo, na teh transportih umrlo. Ena izmed teh, ki je bila izpeljana iz taborišča Auschwitz v ene izmed teh transportov, je bila takrat skoraj 14-letna Erika Fürst. Tukaj vidimo na fotografiji njene družine, mama, oče, starejša sestra, pred aretacijo oziroma pred odhodom v Auschwitz. Ko je bila pripeljana leta 1944 v Auschwitz, bi glede na svojo starost morala biti uvrščena med tiste, ki bi morali biti uvrščeni takoj. Ker pa je bila za svoje leta relativno velika in ker je Mengele, ki je tisti dan tudi počela selekcijo, mislil najprej, da sta dvojčici starejšo sestro in ker je mama rekla, da hoče delati, so bili uvrščeni med tiste, ki so preživeli. Ta usodni dan prvega prihoda. Ko je torej ona bila 17. januarja 1945 ospeljana iz taborišča, je sodila torej v tisto skupino taboriščnikov, ki so bili z nacističnega dika primerni za transport. Vedela pa je, da je ta v taborišču tudi njena starejša sestra in mama, ki jo ni videla v tem transportu. In zaradi tega je tvegajoč življenje izskočila iz seveda marša smrti, se skrila v sneg, počakala, da so vsi odšli in se vrnila nazaj v Birkenau, kjer je, kar se še danes vidi, ogromno taborišče. Barak je bilo zelo veliko in lahko se predstavljate, da je imela seveda izjemno srečo, da je relativno hitro našla mamo in starejšo sestra, ki sta bile pa poščene v taborišču, ker so nacisti smatrali, da nista primerne za hoj in da bo ta tako ali tako umrli. In zdaj se predstavljate, od 17. januarja, ko se to zgodilo, ko je bilo taborišče evakuirano, do prihoda Rdeče armade, ki je bil pa 27. januarja, je minilo 10 dni. Ta
takrat 14-letna deklica je v teh 10 dneh skrbela za svojo mamo, svojo sestro, poiskala me je hrano, našla je me torej odeja, da jih je pokrila in zato so potem pravzaprav vsi preživeli. Težko si predstavljamo, ne, da je nekdo v takšni mladosti, kot je bila ona, seveda sposobil kaj tako narediti, ampak to je tisto, kar je morda najbolj ključno pri pričevanju še danes ene izmed redkih, redkih preživelih Auschwitza in sploh zadnji slovenski Judini, ki je preživeli Auschwitz, to je Erich Fürst. Erika Fürst, zadnja slovenska Judina, ki je preživela Auschwitz, je nedavno bila stara 90 let. Njeno zdravje je več ni takšno, kot je bilo nekoč in dejansko upamo, da sveda bo živela še čim bolj dolgo in bo še vedno pričevala o svojem trpljenju. Tudi Sonja Vrščaj, dolgoletna predsednica taboriščnega odbora Auschwitz, ki je stara 95 let, je še vedno med nami in kot na tej fotografiji vidimo, sveda svoje trpljenje in svoje izkušnje z Auschwitza še vedno prenaša na mlajše rodove. Vendar se moramo postaviti vprašanje, kaj se bo zgodilo s spominjem, ohranjenjem spominjem na kraj kot je Auschwitz in ostali, kjer so trpeli ljudje v drugi svetovni vojni, potem, ko bodo zadnji izmed ljudi, ki so bili tam in so to preživeli, odšli od nas. Upamo, da ta razstava omogoča, da se bo spominja njihovo ohranjeno hranilo tudi onkraj tega trenutka.